Sam Anžel Koran iz knjigarne Konzorcij in bi povedal nekaj o romanu Ivana pred morjem Veronike Simoniti. Ampak ne bom govoril niti o tem, kakšna je vsebina knjige, niti o tem, zakaj si zasluži oziroma si je zaslužila Kresnika, ampak naj zadostuje manjša anekdota. Mislim, da je bilo ene 2 dni pred razglasitvijo nagrade Kresnik, ko je prišla v knjigarno ena gospa, Marjanca po imenu, in si je zaželela, da damo bodočega Kresnika na stran. In zmagala je jasno Veronika. In potem se je vsul plaz zahtev po tej knjigi. Dobili smo v zadnjih 2 dneh pred vikendom po Kresniku, mislim, da še 40 komadov in so pošli čist vsi. In en izvod je pa čakal na to gospo Marjancu, brez kakršnega koli datuma, kdaj gospa pride, česarkoli, skratka nekako je kazal, da gospe Marjance ne bo. In v eni točki pride ena gospa, če imamo še kakšen izvod Ivane pred morjem, in sem jaz rekel: gospa, ste slučajno vi Marjanca? In on je presenečena, da je Marjanca, da kako pa to vem. In sem pač videl, da ne gre za ta pravo, ampak ker je bilo naključje tako, sem mi pač ta izvod odstopil. Malo sva tako zglihala, po domač povedano. Skratka, mine 2 dni, se pa oglasi ta prava gospa Marjanca. Ne? In je bilo kar nerodno, skratka, gospa je kar malo jezneje rekla, naj pač za ta izvod poskrbimo. Zaenkrat ga še nimamo, tako da ne vem, če je boljša reklama za knjigo kot to. Ne samo, da se ljudje tepejo za to knjigo, še jaz bi bil skoraj tepen.